Yo, what's up, folk? Dobrodošli nazaj v novem vlogu. Zdaj, ponudila se mi je še ena priložnost in danes gremo v Švico. In dva meseca nazaj sem dobil povabilo za Švico, pač da gremo s prijatelji, pa župnikom. In jaz sem rekel, I mean, come on, treba skoristiti. Zdaj, ko gremo v Švico, gremo čez Avstrijo, pa gremo še v Liechtenstein. Tudi eno izmed najmanjših držav na svetu, poleg Vatikana, čeprav Vatikan je še zmer manjši. Lej, jaz res upam, da bo Švica fajn, tako kaj v Graču pa Rims. Upam, da se bo imel fajn. A zdaj ga Rik vercamo, pičko. Ja, če smo na Hrvaškem. Ok, dobro jutro, zdaj lahko rečem dobro jutro, ja lahko, zato ker smo 22. in ura je 8 čez polnoč, da smo prečkali prele avstrijsko mejo, operali smo čez Bled, pa Jesenice mi gre najbolj depresivno mesto v Sloveniji, poleg Trbovla pa mogoče Velenja. Daj slabo. Ne, Šiška je mrtva. Kaj ti govoriš smo? Kaj ti Šiška? Kaj smo vsi čez v Šiške, tako da. To je že drugič, da potujem s spalnikom in trenutno moram reči, da imam več placa, kukor sem ga imel na prejšnjem spalniku. Imam, jaz nimam, barjato, daj. Ti napred povej, kao šmo. Jaz bom rekel akcija in bomo začeli spalniku. Ne, ko si reče akcija, 3 sekunde, 3 sekunde, percep, zaštej, ajde. O, živjo. Ja, dobrodošli v spalniku na Interrail Express. Nezaj se premikamo, tvoj fora. Evo ga, tako zagleda zdaj spalnik k fantov ni not. Fuj razmetan. Jo, what's up? Zdaj smo mi na postaji Buh, če sem prav prebral. In zdaj mi čakamo na vlak za St. Moritz. In ja, malo pol pokaž. Tukaj je puščica, pomaž za kolesa, pomaž za vode. Tako da jaz srečam, da je to veliko bolj šurej, kakor pa slovenske železnice. Slovenske železnice. Slika. Ja, daj to sliki, bom malo starejši. Zdaj smo v St. Moritzu in zdaj smo še šli malo pogledati te trgovine, te fancy trgovine Gucci v te fora. Pa še prej smo šli v eno čokoladnico, ampak sam je ful preveč overpriced, tako da I guess Milka pa Kinder boljšo v vsakem primeru. In ja, zdaj to, kar vse vidite tu okoli, to je jezero, samo da je zavedenelo in je pravi metr pa pol debelo tole. Pač, če smo to vedeli. Pejt, ja, bo res profesionalni šoti. Snema. Okay. Ne, Zdaj smo odmih imeli večerjo in je bilo kar dobro. Pač, ne moraš malo kol pokažiti samo. E, dejansko probamo kakao narediti tam. Za konta. Za vlog, ampak sam snemalca rabim. Kva ste? Okej, ne tako blizu. Kozarc. In zdaj damo Heisse Milch. Taki profesionalni šok, ja ne?
kriza. Vzela ga. Evo, lej, reskriv si. Zdaj smo v Lucernu, eni reče Lucern, Lucern nima veze. A res? Kaj fora, da je en avtomat tukaj, en pa tukaj blizu, what the fuck? Ja, bojo prišli malo zastavljajo. A boš ti to vse posnil? Ja. Vga, zdaj smo v Zahcen, aj pravilno, Matic. Ja. Zahcenu in zdaj tam naprej je ena cerkev, kjer je v bistvu pokopan začetnik Švice, Bruder Klaus, če sem pravilno povedal, ne vem, Google. Googlat bo treba polka prijem nazaj domov. Ker se mi toliko pelamo s tem vlakom, je dejansko težko prišeti, koliko vlaki smo se mi dejansko pelali. Pa zdaj gremo tudi čez tole železniško progo, da upam, da nas vlak ne zbije. O, lejte rače. Moj prijatelj Matjaž bo zdaj vzpostavil drona. Pač on je res profesionalc. Na postajo Interlaken Ost, zdaj upam, da sem res pravilno povedal to. In zdaj gremo mi na kraj, kjer so snemali film Moje pesmi, moje sanje. Zdaj, kako bi rejto ta film, ene, recimo 7 od 10, pač film je stona. Kaj pa samo 7? Pa? Zakaj samo 7? Zakaj samo 7, pač, ne vem, drugač, zdaj drugač sem cel ga pogledal, pač muzika je dobra pa vse. Pa tudi en del muske, ki je v tem filmu, je uporabil tudi Ariana Grande, ki je dala v pesem Seven Rings. Tied up with strings, these are a few of my favorite things. Jeans, I myself all of my favorite things. Še ne vem, mi se sam z vlaki okoli vozimo, mi smo pomožili že skoraj celo Švico prekurali. To je pomožil sam 10% Švice, ki smo mi prevozili. Tako da ja, se vidimo, ki se bomo kam drugim premaknili. Mi smo tukaj samo za 5 minut, da poslikamo in je to to. Kamera, meni daj prekivi, da je lepo. Evo. Ok, super. In čak, zdaj moraš še slikati, stari domov. Tudi jaz imel kaj za Instagram, ker sem influencer. On ima tole, jaz imam pa tole. Ne sprašujte za kva, ampak... Ja. Ful sem zbirčen. Karamela. Drugače dobro, mene je dobro. A už ti probao? Pa. Ne, ne boš. Evoga, zdaj le gremo mi v Curih. Curih. In zdaj smo bajte odko postili tako, kako je.
smo mi prišli u Curih i zdaj imamo mi ene 3-4 ure cajta da se šetamo po mestu. In to je prvič, da sem jaz v tako drugem mestu. Mi grede, Curih je največje mesto v Švici, ampak ni glavno mesto, ker je glavno mesto je Bern. Pač meni je malo čudno, zakaj ni Curih glavno mesto, gledam to, koliko je huge, pa postaje že itak ful velika pa vse. Renskih slapov, lahko vidiš. Ti slapovi so največji v Evropi. Zdaj, kaj jaz rečem največji, zdaj ne govorimo po višini, ampak potem, koliko vode prenesejo po volumnu. In to so v bistvu tako, kakor nijagarski slapovi v Afriki, samo da so pač v Evropi, samo da so malo manjši. Druge barve tudi. Smo v Bregenzu, ob Bodenskem jezeru, v Avstriji mingrade, kjer lahko, hvala Bogu, koristim mobilne podatke. Zdaj v Švici ene, 2-3 dni nisem mobilnih podatkov uporabljal, zaradi tega, ker so cene tako, da so zaznoreti. Jaz sem bil kaj šokiran, ko sem videl dejansko cene, koliko so recimo za klic je tako ene 7 evrov na minuto, ful so visoke cene, zato vam jaz ne preporočam uporabo mobilcev v Švici. Pač sam držite se Wi-Fi-ja, zato ker Švica pač ni v EU. In zato ker Švica ni v EU, to pomeni, da je vse še bolj draži. Sploh kar se tiče mobilnih storitev. Evo ga, dobro jutro, dober dan. Zdaj smo na vlaku za Salzburg. Prejle smo se jaz, pa ena par mojih prijateljev smo se odločili, da gremo mi sami z vlakom do Salzburga. In smo dejansko sam na kareni postaji stopili, pa smo pa šli peš do našega hostela, kjer so nahrbniki. In tam smo pač jih vzeli, smo laufali na postajo, vmes smo malo štopali z avtobusom. In mojemu prijatelju je avtobus spelil izpred oči, zato ker je mogel vrniti še kartico od tega hostela. Ampak hvala Bogu nam je ratal pravočasno imeti vlak. In zdaj se pelamo čez Avstrijo do Salzburga. Voda je 3 evre, 3,50 na flašo. Evo ga, zdaj smo v Salzburgu. In ja, sve sem povedal, da smo se ločili od skupine z 5 frendi in zdaj gremo po centru. Če ta video dobi 1 milijon lajkov, kupam Rolexa. Ja. Ok, zdaj pa da vam pokažem, zakaj je Salzburg dražja kopija Ljubljane. No, a vidiš ti grad, a ne? Nice, tu je še ta centru velika, ki je skor tok, ki je stolanca oziroma ene. 3-4 stolance, zdaj ne 3-4 stolance, je to veliko. In pol, kako veš, da je to cenišče dražja kopija? Lej, uspenjačo imaš še tam. Lej. To ima tudi Ljubljana. Ja, to ima tudi Ljubljana, zato pa jaz rečem, da je Salzburg dražja kopija Ljubljane. In ja, pol. O, tukaj še eni ljudje igrajo šahmal, popa ne vem, kva da pak je ta zlata krogla. In jaz sem mingr, da jaz sem mislil, da je ta tip kora. Pač jaz sem mislil, da je ta tip ta prav. The best. Dej kamerman, dej pokimi, če se strinjaš. Ajde, kot 2 metri.
Evo ga, zdaj nam je ratal prijet na vlak, oziroma meni pa prijatelj, ker sva mogla vidva znositi vse te nahrbtnike. Tu sta dva, tu sta dva, tu sta dva, pa še tu dve vreči. Friend je šel po ostale frende, zato ker pač jaz sem v Meku dal naročilo in sem dal prijateljci in ona bo, vsi, oni bojo vsa to naročilo od Meka. Uprenec sem na vlak, da bomo lahko jedel, ker že skoraj cel dan nismo jedel. Jaz sem sam zjutraj jedel in to bilo to. Ste pa nesel, Mek? Ne bi imel. Imamo eno navadno Coca-Cola. Mi gre noter manj še pomfri, ta velik, pa 19-cov. Mi gre te ful sem zbirčen, ne jem burgerjev. Nazadnje, ko sem jedel burger, je bilo 5 dni nazaj, ko smo šli k IDS na železniški v Ljubljan. Ah, slovenske železnice. Evo, folk, zdaj se tukaj konča moje potovanje v Švici, v Ljubljanci, konča vse skupaj. In ja, če ste uživali v tem videu, stisnite like, pa naročite se, folk vidite me tudi na Instagramu, imate vse v linku v opisu. Zdaj pa načem, kaj ne drugega rečem. Lepo se imejte, mene gledajte pa ja, se vidimo v naslednjem videu ali pa na streamu. Ajde, čau.